Živijo, zdravo ljudje, eno lepo nedeljo vam voščem. Upam, da ste se spomnili na tiste, ki se jih je bilo vredno spomniti, da ste prižgali lučko. Kar vroče postaja, ne? V novembru smo zakorakali v čist zadnji del leta, kjer se konkretno razkrivajo stvari, kjer se kaos dogaja tako na slovenskem teritoriju kot na svetovnem teritoriju in seveda na internem teritoriju. Mislim, da sleherni Zemljan doživlja svoje stvari in pogovarjamo se o zavesti. Zdaj, zavest je stvar, o kateri smo se precej pogovarjali, precej stopenjma, pa vendar, najnižje na stopni zavesti je sram, občutek krivde, strah. Vsi ti segmenti so stvari, ki prihajajo na plano. Pogovarjali smo se o tem, pa ni to moja stvar, to se pogovarjamo že tisočletja, kako bo resnica prišla na plano. Verjetno si noben ni znal zamišljati, kako bo to izgledalo. Verjetno tako, da bi najdel, kako je nekdo vsega kriv v kontekstu, ali so to demokrati, oziroma bi bilo celo še bolj, če bi bil Trump vsega kriv. Pa vendar, začeli smo ugotavljati, da se znotraj slehernega posameznika in družbe razkriva tisto, kar se ne bi smel nikoli razvedeti. Ugotovili smo, da na stopni zavesti, najnižje stopnje zavesti, deluje narcizem. Žal je, dajmo reči, narcizem neke vrste obrambni mehanizem, da človek ne zagleda svojega lastnega gnusa, sramote in krivde za stvari, ki jih je počel. Kaj počne človek na tej stopni zavesti, škoduje drugim oziroma jim želi slabo, da on izgleda lepše. In v takem svetu smo živeli, kjer so ljudje tlačili nekoga dol, da so sami bili bolj hudi, in to je že Jezusova zgodba, prikaz tega, kako so pa ljudje kao bolj hudi, če se znebijo enega, ki vidi skozi njihovo iluzijo, skozi njihove maske. Situacija v svetu, kjer se je vedno iskal grešnega kozla in krivca, nas je pripeljala na delitve levi, desni, spodnji, zgornji. Nekdo mora biti kriv, nekdo ni kriv, treba je iti na ulice, treba je pokazati upor, da se ne strinjamo. Mislim, kdaj ste še narcisu lahko dopovedali, da nima prav, ne? Mislim, konec koncev je cela sistemska struktura en narcistični organizem, ne? In temu ti ne moreš nič dopovedati, ne? Valjda, če pa on deluje kontra človeku. In v tej zmedi smo prihajali do točke jeze, do tega, da bi kar koga, ne, kam kaj nabil. Ampak modreci zgodovine so nam razlagali, da je treba poiskati notranji mir. Da v bistvu mir v svetu se začne znotraj tebe. Ta mir dosežeš znotraj sebe je nekaj, kar ni zgolj, da rečeš, jaz sem pa miren, ali pa zdaj ne bom se obračal na to in ono, pa ne bom jezen. Jeza je celo nekaj, kar so nam rekli, ne se jeziti. Ampak jeza je čustvo, močno čustvo, in ni narejeno za to, da se parkira, narejeno za to, da se preteče. In jeza je v bistvu moment, kadar je prestopljena meja dostojanstva, meja suverenosti in avtonomnosti duše, takrat se pojavi jeza. In ta jeza v človeku je božji bes. To je sila vseh sil, spada v najnižjo čakro, kjer ima največjo silo, in jeza je zato, ker ima silo, zato, ker je rušilna, in veste, kaj se da z jezo narediti, ne? In ta jeza ki je v človeku, ki je poravnal svoje čakre, če ćemo temu tako reči, ta jeza je pomemben segment, da te odpele, če jo prepustiš, da gre preko tebe, da greš skozi proces jeze, te pripelje do miru. Jeza ni za zadržati.
ker zadrževanje jeze te pripelje v stres. In če zadržuješ jezo, zadržuješ, slej ko prej pukneš, in če pukneš narobe, torej da pukneš na človeka, na ljudi, takrat si naredil največjo škodo sebi in drugim, v isti sapi se je pa čakal ta moment, da se reče, aha, evo ga, pa je počel, evo, vse smo rekli, da je nestabilen, hitre jeze, to je vse smo rekli, ne. Zato jeziti se je najslabša možna opcija, jeziti se na nekoga. Mogoče si kdo lahko zdaj razlaga, kva, Turšič, ti se pa ne razjeziš, ali kaj, pa saj smo to že videli jezenga. In pošljite, kamor je treba poslati. Nič se sekirati je prav tako, sam to je pritisk, ki mora iti ven, ne to delati nikoli na ljudi. In to je tisto, kar pravimo, zlata doba je tle, zaradi tega, ker smo začeli znati korigirati svoje emocije. Mi smo ena velikanska zavest, ki doživlja svoje emocije. In na tem svetu so iz nas sprožili glih tisto, kar je najmanj treba. Sistem cel. Pa polena pod noge, pa zataknjence, pa strah, pa jeza, pa zdaj kaj so zdaj Romi krivi, pa niso krivi, pa zdaj se naša Fajonova druži z Ukrajino. Ukrajina, vsi vemo, da je en velik iskalec problema, en velik narcisek, skače na šmrkan Zelenski. Zdaj, kdor se njemu klanja, zame žal ni kompetenten. Na drugi strani imamo večnega krivca, človeka, ki gledamo v živo njegov največji smer kampanje. Zame je to en krasen primer, da ljudje sploh vidimo, kaj pomeni smer kampanje in kako se okrog njega, kako se z njim spopadati. In Trump je zagotovo številka ena, največji krivec vsega, za njim Putin, oba sta nam predstavljena kot največja zlobca. Pa v bistvu, če smo iskreni, če pogledamo z višje, pa bolj za zaresno sliko, ugotovimo, da so oba stremita k miru, kar še ne pomeni, da nimata meča v rokah, ne? Mislim, kater angel pa je brez meča? Ne, niso to srčki pa balončki, ampak je treba postaviti jasne meje, ne. Zdaj, če razjeziš Putina ali pa Trumpa, je verjetno cela štala, ne. Zaradi tega ni dobro jih razjeziti, po drugi strani pa vidimo, da se jih ne da. Hvala Bogu. In to je pokazatelj, da se zavest človeštva dviguje, da smo v apokalipsi, da se dogaja zlom starega babilonskega sistema, na plano prihaja vse več resnice, iz slike je odvzetih čedalje več igralcev. Nihče ne noče nič govoriti o demokratih, pri demokratih se odkrivajo največje svinarije. Oni so, mislim, če bi rekli, zrak je dober za dihati, če bi to rekel Trump, bi demokrati rekli ne. To je pa zelo nevarno. Živijo, ajde, dobro jutro. Kaj si napisala dobro jutro v zavesten dan? Tako je, da nismo zavedeni, ampak da smo zavestni. Da znamo stvari svojo glavo seštevati in opazovati okrog sebe, kdo se trudi ustvarjati konflikt, pa kdo skuša konflikt zadušiti. Kdo skuša v ta prostor vnašati v vaše okolje, v vaša ušesa, v vaš energetski del, kdo v to vnaša kaos, nemir, dramo, strah, nesmisel in kdo vam doprinaša mir. Jaz upam, da si znate zavrteti kakšno tako glasbo, kot jo slišite v ozadju, upam, da jo, da si znate poiskati stvari, ki vas pomerjajo. Zaradi tega, ker v tem kaotičnem svetu je vzdrževanje miru naša najvišja valuta in najvišja stopnja zavedanja. Ker ostati miren v tornadu, ki se dogaja okrog nas, je res zlata vredno. Ker načeloma se sistem z vsemi možnimi segmenti trudi nam dvigant živc, nam dvigant dekel, da ja, mi ne bi bili v miru. Ampak bodimo iskreni, zakaj gremo radi v hribe, zakaj gremo radi v naravo? Zato, ker imamo radi mir. In ko greš v hribe, je mir, narava, tišina in ti. Če gremo malo naprej, v vesolju, v kozmosu, v univerzumu je mir.
O miru so govorili vsi največji, za moje pojme, mirovniki, od Gandija, Mandela, Jezusa, Bude, konec koncev, tudi Trump ves čas stremi k miru in mir je bil nekaj, kar je bilo na tem svetu blazno nezaželjeno. Čist noro, enako velja za ljubezen, prepovedana ljubezen, kdor govori o ljubezni, križ od ga, ker to pa res ni, ne. Vzdrževati svoj notranji mir, to je nekaj, kar je resnično vrlina in je prav, da pridemo do tja, ampak dokler ima človek v sebi na stopni zavesti, nizki stopni zavesti, torej jeza, strah, ponos, sram, občutek krivde, tle noter ni miru. Mir se najde šele, ko prideš čez točko ponosa in poguma v razumevanje, v sprejemanje sveta tacga, kot je. Mi smo mogli sprejeti, da so med nami morilci. Jaz sem preživel teh poskusov umora kar nekaj takšnega in drugačnega. Po psihi so me najbolj hoteli ponagajati, da bi ja končal v kakšni psihiatriji, da bi se mi ja snel film. O ja, saj se mi je, sam niso videli, kako se je meni to snel, ker takrat sem bil absolutno sam. Če se vrnem nazaj, mir v kozmosu, mir v hribih, mir v nas, mir je kozmos in kadar imaš v notranji mir, takrat lahko začneš malo prejemati kakšna dognanja, kakšna spoznanja, kakšna razumevanja. Dokler si v kaosu, nič ne razumeš. In ker se pogovarjamo o dvigu zavesti, o prehodu, naj vam povem, da smo zakorakali v drugi masovni val, ki naj bi se začel koncem tega leta oziroma v začetku naslednjega leta, torej da večje število ljudi začne dojemati, da je vse, kar smo gledali okrog sebe, kapitalna iluzija, da tudi tisti, ki je skušal pravzaprav se posluževati manipulacije oziroma je bil vede ali ne vede, so udeležen v igri iluzije, v katero smo se rodili, a ne? Tudi jaz sem sodeloval v tej iluziji, a ne, ker sem pomagal na poročilih lagati ljudem, a ne. Tudi jaz sem bil del zdravstvene stroke, daleko nazaj, preden je bilo to tako kapitalno, katastrofalno videti, kot je zdaj videti. Pa kljub vsemu, zavedati se moramo, da smo živeli kapitalno laž, torej vsak, ki je vede ali ne vede sodeloval v nategi, je tudi sam nategnen. Bolj enostavno ne morem povedati. In če se tega ne zavedaš, seveda se ne moreš zavedati, če si v nizkem zavedanju, v nizki stopni zavesti, ker si v nizki stopni zavesti, se te da nategniti. Tako kot otroka, božička, ti ga furaš lahko, kolikor časa češ. Ne? In enako se da ljudi furati, dokler pač se da furati. In ko je igralcev okrog tebe dovolj, nekako verjameš, da je svet tak, kot ti ga predstavljajo, pa ni, daleč od tega. En kup neumnosti se začne že, ne vem, in krek in prerekanje in blatenje in ne vem kaj, če se povprašamo o obliki zemlje. Bože ne, da je o pristanku na Luni, a ne. Mislim, eno ful dobro imam za pristank na Luni. A veste, da je bil gor džip, a ne? Da so gor tudi džipa parkirali. In zdaj, glede na to, da greš lahko v muzej pogledati, kakšna je astronautska obleka, ne, tam ni džip parkiran. Ga ni v tem muzeju džipa. In zdaj se sprašujem, če ta džip niso ga pripeljali nazaj dol, pol je verjetno ostal gor na Luni. Torej bi mogel biti parkiran tam nekje zraven zastave. Pa ne vem, ga ni, ne. In tak detajl v bistvu, ko si rečeš, čak, sem res, kje pa je ta džip zdaj ostal, ne? Pa kako so oni posneli zdaj odhod iz Lune? Ampak zdaj to so že tako bizarne stvari, da bi jih človek res mogel že vedeti že en čas. Torej, komur klikerji špilajo v glavi, je že to seštel. Torej, ima univerzalni nima toliko torej imamo univerzum pa vakuum, ne? Ker neumnost je neskončna, to so nam povedali že mnogi pred nami. Sam sem rojen v Cerknici, Butalci, sicer sem smatral, da so Butalci zavedni, tisti pristni hobiti, pa včasih tudi okrog obrnem, tako kot je pač promocija, da so Butalci strašno neumni. Ja, neke vrste vakuum videvamo v ljudeh, ker enostavno nočem jaz do nobenega biti žaljiv, pa vendarle, če človek ne more sešteti, da nekaj hudo ne valja z obliko zemlje, da nekaj hudo ne valja z pristankom na Luni, da nekaj hudo ne valja s koronsko zgodbo teh virusov in cepiv in tako.
Meni je zelo žal, ne moremo reči, da so ljudje, ki ne morejo tega sešteti, nek vrhunc inteligence, nočem nikogar žaliti, ne me narobe razumeti, pa vendar, nekako pa se ipak moramo diagnosticirati, a ne? In jaz verjamem, da nihče ne bi rad bil prepoznan za neumnega. In še enkrat, ne želim nikogar direktno targetirati ali kogarkoli poniževati, ampak vseeno treba je sešteti stvari. In ja, nekaterim je že postalo jasno, zdaj pa prihaja ta drugi val, ko bo precej več ljudem v kratkem času postalo jasno ali pa vsaj zelo hudo sumljivo. In sumljivo postaja vse, kar se tiče politike, kar se tiče zakonodaje, kar se tiče ukrepov, vse to je hudo sumljivo in kdor ne more tega sešteti, mi je zelo žal. Po drugi strani pa čestitke vsakmu, ki je začel seštevati. Mogoče tle še ena taka replika, mnogo ljudi čaka informacijo, kdaj se bo zgodil EBS, prikaz resnice. Dejstvo je, da so predniki pred nami rekli, dvigni zavest in videl boš prevaro. Dano ti bo videti. Torej, ne gre za slišati neko informacijo in ji verjeti kot kapitalni resnici, ampak gre za to, da v svoji zavesti je tebi dano videti, da človek, ki si mu verjel na, ne vem, 5, 10, 30 let, se ti čez noč izkaže, da v bistvu ta tip ali pa ta človek v bistvu tudi približno ne govori resnice. Ta človek je čisti manipulator in ti si mu verjel slepo. In tam pride valjda ogorčenje, jeza, ubal bi ga in njega in sebe, razočaran si, ker si se dovolil pustiti biti nategnen, ne veš, ali bi se jezil na njega, ker te je nategnil, ali nase, ker si dovolil biti našponan, ne. Ampak kakorkoli, resnica je nekaj, kar nas osvobaja, noben pa ni rekel, da bo resnica nežna pa prijazna, noben ni rekel, da bo enostavno pogoltniti spoznanje, da si bil v bistvu tarča toliko in toliko let, da si v bistvu bil zavajan, toliko in toliko let, da si bil izigran. In verjemite, da ga ni človeka na tem svetu, ki ne bi bil izigran, ako je sam izigraval ljudi. Tako da eno tako spoznanje, da ne glede na to, v kateri točki, v kateri fazi, kako gledaš na življenje, se mora sleherni zemljan zavedati, da je vsak zemljan nategnen. In zdaj, bolj, ko dviguješ zavest skozi to sprejemanje, ljubezen in konec koncev umera, bolj je tebi jasen, kdo in na kakšen način te želi vse pripeljati naokrog. In zaradi tega je zelo pomembno, da znamo prepoznavati vzorce dinamike med narcizmom in empatijo, torej med empatom in narcisom, to je dinamika v družbi. Empat si želi izključno miru, narcis pa si želi konflikt, ker s konfliktom uspeva, zaradi tega, ker s konfliktom dobiva zunanjo potrditev, dobiva energijo in vzdržuje svojo masko. In narcis v miru ne more obstajati, zaradi tega, ker je notranji konflikt tako glasen, da nujno rabi rom-pom-pom, nujno rabi ustvariti konflikt in tako. Na drugi strani smo ljudje, ki si želimo miru in jaz verjamem, da nas je med nami mnogo, ki smo 1000krat ali pa milijonkrat v življenju rekli, dajte mi mir, ki bi me vsaj primer pustili, jaz hočem samo mir. In to je nekaj, kar je v bistvu kapitalna želja slehernega človeka, ampak kamorkoli smo se obrnili, kak ta mir ni bil dosežen. Pa ne mislim zdaj ne Palestino, ne Gazo, ne Ukrajino, ne nič, ampak ta notranji mir, ko greš po svetu, pa bi rad umiril, kavo spil, pa bi rad nekomu rekel dober dan, pa je vse našponen, tam ti nekdo bi se... Skratka, en kup enih faktorjev, ki ustvarjajo nemir znotraj nas. In vzdrževati mir v tej nevihti je še enkrat številka 1 in želim, da bi vsak izmed vas lahko vzdrževal mir, ker to je taka blaginja, da jo ni in danes je, bom rekel, kronično pomanjkanje miru. Seveda, stopnjo zavesti, to nekako se poklopi tudi v duhovno moč oziroma duhovno šibkost. Ljudje na visoke zavesti so duhovno močni. Primer, arhetip je Jezus. Duhovno močen, stabilen, brez vojske, pa kar ubiti ga je bilo treba. Na drugi strani pa imamo duhovno šibkost, torej vse te, ki so ga križali, ki so podlegli manipulaciji, ki so podlegli narativu družbe. Torej,
duhovna šibkost je tisto, kar v bistvu dopušča sistemu, da nas je lahko fural. Torej, bolj, ko si prestrašen, bolj, ko nekako zaupaš vsemu temu, pa si rečeš, kaj pa morem, lažje smo bili vodljivi. Bolj, ko se dvigujemo, bolj vidimo, halo, pa kaj boste vi zdaj tam na političnem, ne bom imen, ker nima smisla, pa kakšni so to zdaj ukrepi, dajte noga sretno, pa kaj ste to se zgalamili. In če bi mi ljudje znali tako odzvati se vsi, pa je vse to, kar čarajo, brez veze. Ampak ne. Vse to, kar so načarali, je točno zato, da ljudje skočimo v luft pa rečemo, to ni prav, ne pa Romi so barabe, ne pa pol so policaji barabe, ne pa pol vlada, pa pol ministri. Oni hočejo s tem dobiti vašo reakcijo, da se mi na netu začnemo med sabo kregati, pa prerekati, pa kdo ima bolj prav, pa kdo ima bolj narobe, pa koga je treba ubiti, pa koga je treba zapreti. In to je vse čustveno. Vse to je naš energy, ki ga dajemo, ta energija je naša. Jaz imam svojo, ti imaš svojo, on ima svojo. Zakaj bi jaz mojo energijo dal v novo mesto, ker ne morem nič spremeniti? Odtle ne bom spremenil nič. Ne? Če pa ne trznem na to, kar počnejo, ker tudi do zdaj nisem mogel vplivati, ne trzati, potem je to, kar imajo za rešiti, je za rešiti. Jaz ne morem vplivati, ne? Tudi na Gazo ne morem vplivati, niti na Ukrajino ne morem vplivati. Lahko pa spremljam in vidim nekoga, ki pa je, ki pa ima moč in avtoriteto. Avtoriteto cele zemlje ima Trump. Ne, pa kaj, da Trump je diktator. Ne, Trump je človek, ki potuje iz zemlje v zemljo s tem avionom, mislim, ni dneva, da nekaj ne naredi. Sleherni dan je nekje in nekaj naredi in nekaj izjavi. In če se je tip potrudil iti v 9 držav, pa ugasniti vse te vojne oziroma prispevati k miru, ima avtoriteto univerzuma, ker univerzum stremi k miru, ne k kaosu, to je hudičevo maslo. Torej, da nekdo potuje na vsa kritična področja in ustvarja mir, je zame general. Tudi če ni uspel ugasniti v Gazi do popolnosti, ker ne vem, ker se nič več ne govori o Gazi, pa o Palestini, pa rešimo Palestino, pa vsi so bili polna usta, Gaza, Palestina, ovo. Zdaj, ko je končana vojna, Trumpu ni noben od naših stisnil roke, noben ni rekel, stari, bravo, zdaj eden je pa tole rešil, ker mi smo samo govorili nekaj, ampak zdaj, ko pa je, bi pa mogli mi slaviti, pa je bil naš kompletni medijski in politični vrh čist tih. To nam tudi nekaj pove, a ne? Veste, ljudje ali pa mediji ali pa politika nam ni laž tisto, kar nam povejo. Keč je tudi v tem, česa nam ne povejo, pa bi morali, kar bi se šikali. Torej, pa če se vrnem na avtoriteto miru. Avtoriteta nam je dana, da delamo mir. In vsak izmed nas je na zemljo prišel, da doprinaša zemlji mir. Ne pa kaos, pa dramo, pa pom. In vsako stvar moramo razumeti z višjega aspekta. V kontekstu, kakšne stvari je res težko dopovedati, ampak nič ni tako, kot zgleda. In na tej zemlji ni vse tako zelo črno, kot mogoče izgleda. Če bi pogledali skozi oči Boga, bi lahko rekel, še je upanje za ljudi, še, ni vse tako zelo hudo. In vsak izmed nas je dolžen in ima avtoriteto, da doprinaša mir. In nikomur ni dana avtoriteta, da v ta prostor med ljudi na tem planetu vnaša nemir. To je posilstvo, to je prisila, to je nekaj nenaravnega in zelo bomo mogli biti pozorni okrog sebe, na slehernem koraku, kdo stremi k temu, da se konflikt umiri, da zaduši, in kdo stremi k temu, da se panika dodaja. In to je tisto, kar mora vsak pri sebi podelati in reči, pa priti v mir samim sabo, ker če si v miru samim sabo, lahko od sebe radiiraš mir. Dokler si v konfliktu samim sabo, ne moreš radiirati nič drugega kot valjda nemir in kaos. Dobar, jaz sem bolj tako malo testno probal na Facebooku speljati en takle live, bolj za hec, ker vidim, da me čisto povsod temnijo, pa vidim, da tudi tle ni nič boljš, ni mi v navadi delati live na Facebooku.
Tudi na TikToku sem se malo nazaj vzel. Se mi pa zdi, da so zelo simpatični ti brani govori, 2-3 minutke zbrani v misel, oziroma v tak kratek video. Vidim, da to vam bolj gre in prav je tako, bomo že najdli način, da bomo nekako drug drugemu pomagali razumeti situacijo in drug drugemu pomagati pripeljati mir, kajti politika, mediji in sistem nam miru ne želi niti dajati, niti ponujati. Prej to je to obratno, torej ustvarjati kaos, nemir, dramo, strah in zmedo. Jaz želim, da bi vsak izmed nas razumel širšo sliko, da bi vsak izmed nas začel doživljati mir, ljubezen in konec koncev iz sebe spustil tisto, kar je dolg pokrival, naj si bo jeza, žalost, zamera, da te stvari pustimo za sabo v kontekstu, kar je bilo. Vsak ima možnost stopiti na pravo pot, danes, zdaj, za zmeri. Najslabša izbira pa je ustrajati pri svojem prav, čeprav vsi vemo, da mnogi rinejo v narobe. Težko je to gledati, pomislite malo na risanko o stripiju, ko je stripi tega, ki je bil prepričan, da gre prav, to je nek velik napihnen črno-bel ego, se je odločil, da gre nekam, barvasti stripi mu s humorjem reče, ne, tja, tam je nevarno, veš, gaš ti meni nevarno, jaz vse vem. Vedno se na koncu ta debeli zaleti in vedno se sreča s sramom, ponižanjem, vedno naredi točno narobe in to je nekaj, kar nam je skozi risanko dano bilo videti, da se bodo mnogi ljudje srečali z obžalovanjem zaradi tega, ker so ignorirali in se posmehovali zelo pomembnim opozorilom in jih niso upoštevali. Nekaj izgleda mora vsak na svoji koži občutiti, kaj in kako. Jaz sem svoje občutil na osnovi nepravice in laži ter izmišljotin, zdaj pa čas, da lažnivci, manipulatorji začutijo svoje posledice svojih dejanj na osnovi resnice. Kaj ti laž ne more peljati za zmeri in laž se odkriva. Noben ni rekel, da bo lepo, noben ni rekel, da bo lahko, noben ni rekel, da bo simpatično, je pa nujno odrešilno. Kas pult zob, klinc, enkrat mora iti ven in enako je z vsemi maskami, ki so se začele topiti globalno. Bodimo avtentični, to je edina pot, to je edini izhod, biti avtentičen, biti pristen in z željo po miru. In upam, da sem vam dal eno pikico upanja v to, da je možnost za mir in pred nami je krasen svet. Vsaka revolucija je med tem, ko je podirala stari svet, že orala ledino za novi svet in novi svet se že gradi in je prihodnost na njemu in to je mir. Mir boste dosegli, če se odmaknete od tistega, kar mir jemlje, kar povzroča nemir, torej če se hočeš ozdraviti od kaosa, se moraš umakniti iz okolja, ki ti kaos vnaša. To je to, dragi moji, jaz vam želim prečudovito nedeljo, uživajte, pa se bom še kaj povedal, pa še kaj napisal, imam še veliko za povedati. Držite se, uživajte, ajde, čau, čau.